osnovni šoli so mi vedno bolj šli naravoslovni predmeti, hkrati me je pa tudi že od mehkega zelo zanimalo letalstvo in sem se zato že v osnovni šoli odločila za fakulteto za strojništvo. Za študij strojništva me je najbolj motivirala mehatronika, to je nekako mešanca elektrotehnike in strojništva. V osnovni šoli zelo nisem marala fizike, moj bo to eden iz mojih najmanj ljubih predmetov, ampak sem v bistvu v srednji šoli toliko zljubila fizko, da je bila na koncu pač odločitev za me preprosta. Že od mehanga sem doma zmerke delal, imamo kmetijo, sem bil okoljen stroji, sem jaz zmer veselje popravljal stvari, gledati, kako delajo. Zato bi se mi zdela taka nekako logična stvar, da nam naprej urijati, kako stvari res delujejo, pa da mora biti, da je lahko tudi podobnega naredil. Fakulteto za strojništvo sem izbral zaradi tega, ker so me od nekdaj zanimala praktična znanja, oziroma znanje, ki lahko apliciram na nekaj in se mi zdelo, da je strojna fakulteta zato najboljša izbira.